Želimo vam prijetno poslušanje. Kad je radio to? To je Radio Študent. Sve mislim da ste vi ste že bili enkrat na Radio Študent. Ja, že več. V špikersko alternativnem terminu. Ja. Aha, se vam je zdelo takrat zanimivo? V redu. Bolj provokativno kot drugi radi? Ja. Bolj verjetno doma poslušate, kaj Radio Študent. O, ja. Večinoma Radio Študent, ali še druge tudi? Ne, samo bolj malo, jaz malo to spremljam. Berem 100 časopisov in revij. No, ker mi smo, mislim, da še edini alternativni medij, tako da se splača to poslušati. Nam bom poslušal. Frekvenca je 89,3. Aha, dobro, 89,3. Zdaj bi prvo vprašanje bi bilo, na primer, imamo politika in morala in bi rekel, da poznamo v splošnem dve tezi, ki sta, da pač prvič, da če si politik, se ne smeš ukvarjati z moralo, druga je pa, da to dvoje gre skupaj. In me zanima, kakšno mnenje imate vi glede tega o slovenskih politikih? Poslušajte, politika je kurba, pravijo. To je prvič, prva stvar. Najbolj problematičen poklic je to. Najbolj problematično dejstovanje. Kaj ti zahteva prilagajanje, kompromise in zvijače in tako naprej. In normalen človek, zrela osebnost, se posveti svoje poklicanosti, ki je tako predan, da nikoli nima časa za politično delovanje. Zgubljeni ljudje, ki niso ustvarili svojih ambicij v poklicu, pa hoče biti važni, pa gredo v politiko. Ampak se vam zdi, da bi lahko obstajala država brez politike? Ne, to ne more. To ne more, ampak... Poslušajte, morate upoštevati, ta civilizacija v razkroju. 1000 let obstoja, približno ta kultura in jo bo hudič vzel. Konec je z njo. In samo posamezni otočki te civilizacije utegnijo se ohraniti in se prinesti v novo civilizacijo. Tako da to, kar se zdaj dogaja, to je vse narobe. Poglejte, če jaz odprem delo, najdem takoj 25 poročil o psihopatologiji slovenskega naroda. In najmanj toliko je tudi o psihopatologiji svetovnega gospodarstva, politike in kulture in tako naprej. Kaj se vam zdi, če bi rekel, izpostavil levico pa desnico, se vam zdi kdo manj ali pa bolj kulturen v političnem smislu diskurza? Ne, to so samo finte. To ni nič. Nimate, ne morate imeti principielnega politika. Ne morate, ker ga takoj zdribljajo nasprotniki, diskvalificirajo ga in mora pristati na kompromise. Zdaj bi šel naprej, na primer, zdaj smo imeli smo imeli lokalne volitve pred kratkim in bi lahko rekel tudi iz lastnih izkušenj, ko sem hodil po volitvah po taborih, se mi zdi, da se tam z alkoholom dosti ljudi, vedno so te ceremonije, ko se praznuje z alkoholom in se naliva. Kakšno mnenje imate v tem, na primer, da je alkohol dosti prisoten v zahodnih? To je normalno, to je pač nezreli, ta civilizacija poraja veliko nezrelih ljudi. Falirancu. Kaj ti človek se oblikuje samo v plemenski skupnosti in v patriarhalni družini pri urejenem očetu, če živi v tvornem sožitju z ženo, otroci in sosedi. Ker takšni družini ni več, se ne oblikuje več moški. In tudi ženske ne. Ampak ženske so malo bolj usmerjene v nadaljevanje vrste, pa nočijo živeti s takšnimi moškimi, sitnarijo. In moški bežijo od žena v alkoholizem, narkomanijo, potepuštvo in tako naprej. Tako da to je pri teh nevrotičnih, nezrelih ljudih normalno, da se morajo omamljati z nečem, ali z alkoholom, ali drogo, ali pobalinstvom, ali čemorkoli.